Vse moje raziskave vodijo k sklepu, da so to drobni delci. Vsak zase s tako majhnim nabojem, da bi jih lahko imenovali nevtrini. Gibljajo se z velikimi hitrostmi. In skoraj dosegajo hitrost svetlobe. Sposobnost elektricitete, da potuje skozi zrak, kaže, da lahko frekvence in druge valove energije brezžično prenašamo z mesta, kjer nastajajo, na katerokoli točko na planetu. Vsi smo eno. Čeprav imamo svobodo mišljenja in delovanja, smo povezani z nevidnimi silami, kakor zvezde na nebesnem svodu. Vsi smo eno. Vsi smo eno. Nekega dne se bo celotna zemeljska krogla spremenila v ene možgane.